mi je poslala čestitke iz Moskve, ne more priti, ker oni malo ven odpirajo, veš to. Ja, dobro se odpirajo, tako ker se bomo mi važni. Razstavo, ki jo odpiramo danes, NSK od kapitala do kapitala, Neue slovenische Kunst, dogodek zadnjega desetletja Jugoslavije. Jaz pozdravljam, tukaj z mano so člani različnih skupin NSK, vsi jih verjetno poznate, ampak vseeno od leve proti desne Miran Mohar iz skupine Irvin, Roman Uranjek, prav tako skupine Irvin, Dragan Živadinov iz različnih teatrov. Najprej gledališče Sestrci Dionasice, Rdeči pilot in kozmokinetični kabinet Nordung. Potem na skrajni desni Dejan Knez iz skupine Najban in Peter Mlakar iz oddelka za čisto in praktično filozofijo. Poleg mene pa je Ana Mizerit, kustosinja asistentka pri tej razstavi in projekt se ni še končal. Končal se bo 16. augusta, ampak vmes se bo se še marsikaj zgodilo in vrhunec tega dogajanja bo gotovo mednarodna konferenca med 19. in 21. junijom in okrog konference takrat tudi načrtujemo izdati zelo obsežno knjigo z istim naslovom. NSK razstava od kapitala do kapitala predstavlja 12 let in sicer lahko bi rekli 12 najbolj intenzivnih let sodelovanja med skupinami NSK. Se pravi od leta 1980 prvi projekt je v tem smislu je plakatna afera skupine Laibach v Trbovlju do leta 1992, ko se intenzivno sodelovanje nekako preseli v okvir NSK države v času.
Seveda predvidevam, da vsi poznate kolektiv NSK in zdi se, kakor da je že vse znano, ampak ko boste videli razstavo, še zdaleč ni tako. V bistvu je to prva razstava NSK, ti ne rečem prva velika, prva muzejska, prva ne vem kaj, ampak čisto preprosto prva razstava NSK. Bile so neke predstavitve izven naše nekdanje skupne domovine. Še najbolj taka pomembna je bila v Riverside studiu v Londonu, kjer so se skupine predstavile v 80-ih letih, ampak prav tako, da bi bila zadeva predstavljena nekje skupaj. No, obstaja samo ta knjiga, ki jo ni več moč kupiti, izvrstna knjiga o NSK iz leta 92. Tako da dejansko mislim, da s to razstavo in knjigo, ki prihaja, opravljamo en dolg, ki ga nacionalna inštitucija pač mora. Zdaj je res skrajni čas, da se tudi, da smo to naredili, popraviti v zvezi, jaz bi rekla, enega od najpomembnejših umetniških proizvodov, ne samo v Sloveniji, ne samo v nekdanji Jugoslaviji, ne samo v vzhodni Evropi, ampak v širšem mednarodnem prostoru. Dragan Živadino bi rekel, sigurno tudi v kosmosu, ne? To terminološko pravilno imenuje. Skratka, osnove NSK lahko jih pač omenim, čeprav dvomim, da je to zelo potrebno. NSK je bil ustanovljen leta 1984. Ustanovile so ga skupine Laibach, Irwin, gledališče sester Scipionasice. Takoj ob ustanovitvi se je ustanovila še četrta skupina, novi kolektivizem, in potem malce kasneje so se kolektivu pridružili tudi oddelek za čisto in praktično filozofijo, graditelji, film in retrovizija. Vse skupine je družila skupna retro metoda, čeprav je vsaka skupina to metodo drugače poimenovala, in prav te različnosti poimenovanjih, te različni termini samodefiniranja so nekaj, kar je izredno pomembno znotraj samega umetniškega koncepta NSK, saj gre ves čas za neko sprotno samodefiniranje, kar je seveda zelo pomensko in se bo mogoče malo kasneje k temu še vrnila. Tematsko vse skupine najbolj združuje tudi odnos med umetnostjo in ideologijo, čeprav v tem smislu lahko iščemo zelo pomembne tudi razlike med samimi skupinami. No, moj namen je bolj govoriti o razstavi, o samem historičnem fenomenu, bo veliko še povedanega v sklopu programa, in knjiga, kot sem že rekla, je zelo obsežna in zelo bo ponudila res zelo različne interpretacije, tako sočasne iz tistega časa, kot tudi poglede z današnjega dni. Ne. No, razstavo sem kot kustosinja nekako organizirala okrog ideje dogodka. Veliko sem razmišljala, kako predstaviti tako res kompleksen, zelo težko obvladljiv fenomen NSK-ja v smislu podobnosti, različnosti, raznovrstnega materiala, skratka, vse to je bil za kustosa zelo, zelo velik izziv. No, ta pojem dogodka je treba razumeti na zelo različnih nivojih. In sicer najprej je okrog dogodka kot čist dogodka v smislu neke preproste prireditve, kot je razstava, koncert, gledališka predstava, performance in tako naprej. Okrog teh dogodkov, tovrstnih dogodkov, so organizirana posamična
dela na razstavi in sicer v precej lepem kronološkem redu, tako da razstava ponudi res dober pregled, kaj se je dogajalo, kdaj in kako so si ti dogodki sledili. Poleg tega pa je dogodek seveda ne moramo mimo Badijoja in pač teh teoretskih referenc, čeprav moram podariti, da moj namen nikakor ni bil preslikavati bilo katero teorijo v tekst razstave, kajti razstava je orodje, ki govori sama svojim jezikom in sama nikoli za razstavo ne ilustriram nobene teorije, ampak si z njo pomagam, mi služi kot referenca in vedno izhajam iz same umetniške prakse in boljše umetniške prakse, kot je praksa NSK, seveda ni mogla biti. Mislim, jaz sem se itak kot kustos ves čas učila in inspirirala od umetnikov, od NSK in tako naprej, tako da to je tudi za mene bil en tak neka pomembna zaokrožitev tudi mojih individualnih kuratorskih praks in razmišljanj. No, potem je dogodek seveda treba razmisliti tudi v smislu 80-ih let kot dogodka, kot prelomnega desetletja, ki je pustilo velike posledne, rečem, okay, posledice, ampak je sprožilo mnoga dogajanja poznejša, mnoge prelome, mnoge socialno-politične. Andreja, te lahko prepovabim k komizu, še ena članica se nam je pridružila. Tako da je seveda o NSK potrebno razmišljati tudi v tem kontekstualnem smislu. Andreja Medvedec se nam bo pridružila še iz skupine oddelka Graditelji. No, sama sem že rekla, da so dela organizirana skozi te dogodke, kot so koncerti, razstave, predstave in tako naprej. To pa ne samo zaradi preglednosti, ampak predvsem zaradi tega, ker NSK umetnost seveda hkrati lahko razumemo kot vsako delo, kot sebi zaokroženo celoto, hkrati pa je čisto vsako delo tudi neke vrste proces, trajanje. Pri NSK umetnosti dobite občutek, ko da je v vsako delo že umeščena koda ponavljanja. To se mi zdi izredno pomembno in na tem sem temeljila. Se pravi, ta koda ponavljanja sproža neke procese, ki trajajo in trajajo in se dodajajo in se vračajo nazaj in naprej. Skratka, gre za neko, mislim, da tudi v mednarodnem smislu veliko posebnost, čeprav poznamo mnogo projektov, ki jih povezujemo s konceptom trajanja, ampak pri NSK-ju je to trajanje povezano z mnogo bolj kompleksnejšimi procesi, kot zgolj to, da se umetniško delo pač naseli v neko realnost in z njo skupaj pač analizira neke procese. Gre za to, da to trajanje seže tudi nazaj skozi to retro metodo in nekako v tem kontekstu nadaljuje idejo ponavljanja. Dogodek, kot pač so ta dela organizirana znotraj teh različnih prireditev in akcij, je pri NSK-ju izredno pomemben, ker nobenega NSK dela ne moremo misliti brez občinstva. Tukaj bi poenostavljala, če bi pri NSK-ju govorila zgolj o provokacijah, zgolj o tem, kako je tudi v nekaterih primerih cela bivša država postala del procesa. Ne? V tem smislu bi seveda lahko primerjali NSK
tudi z mnogimi sodobnimi umetniškimi žanri, ki so se začeli tam nekje v začetku 90-ih let, kot je recimo relational art, tovrstne prakse. Vendar pa gre pri NSK-ju, pri tem žanru, pa tudi pri drugih, kjer bi lahko primerjali, kot je apropriacija, reenactment. Vse to je pri NSK-ju popolnoma drugače. Čeprav, mislim, to je itak značilno za NSK, da istočasno, vse čas mi lahko iščemo neke reference, vendar vedno rečemo to, da ne, mislim, ampak tukaj je pa NSK popolnoma drugačen, pa ne samo zaradi zelo specifičnega konteksta, ampak zaradi mnogih bolj kompleksnih in univerzalnejših stvari tudi. Se pravi, da NSK dejansko lahko po eni strani seveda, kot bote videli na razstavi, skozi posamična dela razumemo, vendar je pa ta interakcija izredno pomembna. Obenem jasno je pa ta najpomembnejša od vseh interakcij, je pa ta intersubjektivnost v bistvu med samimi člani skupin in spet med interakcijami med skupinami. Skratka, moja teza je, da so dogodki v bistvu neke vrste zgoščenine, kjer vse te energije, vse te sebine, vse te komunikacije med člani šele pridejo zares skupaj in istočasno proizvedejo nekaj novega. Se pravi, da se spet ta produkt, ki se v enem momentu v dogodku zgosti, da se neverjetno razraste. Ne? In od tod ta moč NSK-ja, da ga ne morete uničiti. Ne? Kako se temu reče, doma si v glavo, še več. Skratka, če odrežete eno glavo, jih 10 še zraste. Tako gre to in to je treba razumeti, da je NSK bil v svojih najbolj v smislu števila članov, najbolj plodovitih letih, je imel tudi 20 ljudi okrog sebe in ko se zbere 20 ljudi, ki so nekako povezani s podobno idejo, z ambicijo narediti nekaj novega in prodreti v mednarodni prostor, gre za res. Mislim, in to pač ne more ostati zavezano nekim parim letom in tako. Tako, da ta zgoščenina je tudi seveda ta zelo pomemben koncept, saj za mene pri tem smislu. No, če sem pa že omenila te teoretske reference, ne, pri Badiouju seveda se dogodek povezuje v smislu same umetnosti kot nekaj, kar proizvede neko novo umetniško formacijo, recimo. Ne. In jaz se upam trditi, da je NSK proizvedel novo umetniško formacijo. Lahko, jaz se nočem izmišljevati nekih terminov, kaj če bi si, bi bila zelo kontradiktorna samemu delu NSK, ki ga izredno spoštujem, bom pustila, da te njihove samodefinicije živijo naprej in jih ne bom posiljevala z nekimi novimi termini, ogromno jih je samih in prav to samo opredeljevanje, samo definicijo je treba nekako spoštovati. V smislu te formacije pa so bile tudi že neke teorije, ideje, ki so retro metodo, se pravi retro avantgardno metodo pri Laibachih, retrogardno pri gledališču in retro princip pri Irvinih povezovali in primerjali in nekako skupaj uvrščali z drugimi sorodnimi umetniki, še zlasti na področju nekdanje Jugoslavije. Verjetno bodo bodoči teoretiki, kritiki, zgodovinari imeli veliko še povedati na to temo. No in če se vrnem zdaj k sami razstavi. Razstavo sem koncipirala prostorsko skozi
prostore, vsaka skupina ima svojo sobo, s tem, da pa največja soba je posvečena skupnim, ne bom rekla projektom, kajti skupni projekti praktično ne obstajajo, obstajajo sodelovanja, obstajajo interakcije, ki sem jih probala s to skupno sobo nekako podčrtati. Tako da Laibach je recimo predstavljen v svoji sobi od te zgodnje trboveljske prekatne afere do jugoturneje in skratka teh projektov, ki se jih predstavila v skupni sobi pod skupnim označevalcem Kapital. O tem bom še govorila. Potem Irvini so predstavljeni od zgodnjih grafiti projektov preko serije Vasi Skuns, ki še danes traja, do različnih drugih projektov, ki občinstvu niso mogoče toliko znani, do njihovih slik del narejenih za moskovsko ambasado leta 1992. Potem je gledališče predstavljeno v vseh svojih transformacijah, vse najpomembnejše predstave gledališče sester Scipio Nasice so predstavljene seveda z vrhom v predstavi Krst pod Triglavom in seveda samouničenjem v fantastičnem, čeprav nerealiziranem projektu Dan mladosti. Potem rdeči pilot z zelo znano, recimo, da je to nek vrh raketo z Ramskim observatorijem na železniški postaji in potem kozmokinetični kabinet Nordung z svojim vrhom takrat v molitvenem predstavi molitveni stroj. No, kot rečeno, sem pa poskušala poiskati neke skupne značilnosti, ma ne skupne značilnosti, težko rečem, kaj to je. Skratka, kot kustos sem želela poiskati, še nekako dodatno poudariti nekaj, kar se meni zdi pomembno, kot pomembna interaktivna značilnost NSK-ja. Ne? Tako da sem v tej skupni sobi NSK organizirala okrog treh tem. In sicer prva tema je država, ki je pri vseh skupinah ena ključnih tem. Vemo, da je Laibach celo zelo zgodaj že ima pesem z naslovom Država, da ne govorimo o vseh drugih metodij na identifikacije in tako naprej. Potem gledališče sester Scipio Nasice v svojem prvem sestrskem pismu reče gledališče je država in ni poti nazaj. Člani skupine Irvin se ves čas predstavljajo kot državni umetniki. No, ko so se ustanovili, so takoj napisali ta nek svoj ustanovitveni akt, nek svoj manifest, ki je na razstavi seveda predstavljen in malce kasneje tudi organigram po vzoru kakšne birokratske ali pa državne institucije. In 92 jasno se je ustanovila ta država, povrh vsega država NSK v času. No, v prvem delu na razstavi, kot boste videli, sem vzpostavila dialog med umetniško državo in državo, kakršna je v zadnjih desetletjih v realnosti. In zato sem k sodelovanju povabila Tomaža Mastnaka, da naredi svoj narativ 80-ih let z točke današnjega gledanja. Prosila sem ga, naj skozi ta narativ pokaže, kako država propada, kako propada, kako in se razgrajuje država, kot nacionalna država, kot tudi v smislu države kot nekega socialnega projekta.
In mislim, da je Tomaš Mastnak to res izvrstno naredil. Mi je žal, da ni mogel priti iz Amerike, ampak pride kasneje in bo sodeloval na konferenci. Tako da ena mojih ključnih test pri tej razstavi je, da med tem, ko se je v 80-ih letih simbolni red vključno z državo in vsem tem, kar so vsodi zraven, ko se vse to začelo razpadati spričo različnih družbenih političnih procesov, ki jih nimam čas tu opisovati, v tem momentu se pojavi kolektiv, ki reče, mi smo gospodarji, ki reče, ok, če jasno so se pri tem seveda veliko zgledovali tudi po zelo močni teoriji lakanovski šoli, ni na ključe, da je Slavoj Žižek tako briljantno definiral tudi njihove koncepte. Skratka, ko govorimo o državi in o vseh teh procesih in vsebinah pri NSK, moramo zelo poudariti, da pri NSK-ju ni šlo nikoli izključno za neko aktualno družbeno politično kritiko ali kakorkoli bi to imenovali, ampak to, kar mu daje kvaliteto, je ta univerzalnost. Oni so vse čas iskali, kaj je to v človeku, ne, kaj je ta univerzalna podstat vseh ideologij. Ne. In to je spet ena ta močna posebnost, močna vsebina NSK-ja, ne, ki jo je Žižek označil v okviru liberalne ekonomije in ki bi od tukaj naprej bi seveda lahko izpeljali to idejo o tem, kako so. V času, ko je začel zginjati ta gospodar, ko se je v smislu nekih novih družbenih fenomenov zdelo, da lahko, da smo svobodni, da delamo kar hočemo, ker ni bilo več tako očitnih omejitev, da takrat se pa pojavi umetnost, ki reče, mi rabimo red, ampak red pravila, ki so drugačna, kot nam jih daje država, obstoječa ali abstraktna država ali kakorkoli. No, druga tema, ki je mene kot kustosinjo razstave zanimala in jo je izpostavljena tudi v knjigi z drugimi pisci, je institucionalna gradnja. Jaz sem ta termin tukaj uporabljam mogoče tako, ok, da sem ga malček dodala, čeprav sem rekla, da tega ne bom počenjala, pa vendar mal se pa kustos, moraš kakve stvari zmisliti. In ta institucionalna gradnja je v bistvu tisto, s čimer jaz se referiram na zelo uveljavljeni umetniški žanr institucionalne kritike, ki je, kot veste, žanr, ki se je v mednarodnem prostoru uveljavljal in do danes traja od 60-ih let naprej in na Zahodu so umetniki znotraj tega žanra kritizirali predvsem obstoječe institucije, ujete v kapitalne odnose, institucije, ki so premalo predstavljajo umetnike glede na spol, raso, skratka, vse te zadeve, ki pri nas niso bile aktualne, ker mi nismo imeli institucij, ki bi jih obvladoval kapital, nismo imeli močnih institucij, ki bi zasedle nek širši prostor, kjer bi lahko pod to vrstni selekciji izbirale umetnike, ampak smo imeli institucije, ki preprosto niso delovale, še zlasti niso delovale tako dobro, da bi služile tako ambicioznemu projektu, kot je bil NSK. In zato je moral NSK zgraditi svojo institucijo. In kako jo je zgradil? Zato ta institucionalna gradnja. Zgradil jo je tako, da je skozi samo kolektivnost, že sama kolektivnost je pomenila alternativno infrastrukturo. Se pravi, kolektiv 20 umetnikov je bil v tistem času močnejši kot kolektiv moderne galerije. Skratka, gre za to, da
so se v posebnih prostorih pač umetniki znajdevali in nahajali in organizirali svoje delo skozi tudi lastne ekonomije, o lastnih ekonomijah umetnosti, na veliko govorimo v zadnjih 10-15 letih, no, to je bilo pri njih takrat že zelo, zelo napredno. Potem takoj so izumili svoje mednarodne strategije, ki jim uradna politika takrat ni bila kos, seveda. In moram reči tudi to, da je seveda o tej institucionalni gradnji se da govoriti na veliko načinov, na, v enem triptihu, v tej skupni sobi sem nekako, čeprav je vsako delo na razstavi povezano s to institucionalno gradnjo, ampak v tej skupni sobi sem naredila nek triptih, kjer je ta institucionalna gradnja nekako vidna skozi dela, ko se te umetniki pojavijo pred konkretnimi nacionalnimi institucijami, se pravi, ko se, ali pa recimo nekimi institucijami tujine. Se pravi, da se takrat takoj vidi, da ti umetniki iz samega načina, kako to naredijo, se vidi, da ne gre za neko običajno kritiko, ampak da gre za tako imenovani afirmativni pristop. Ne? No, potem je še tretja tema, ki je tudi povezana samim naslovom razstave od kapitala do kapitala. Zelo pomemben del te skupne sobe je triptih kapital, kjer so tri ustanovitvene skupine predstavljene z tremi projekti z istim naslovom, z predstavo Kapital Dragana Živadinova, z ploščo Kapital skupine Laibach in z serijo slik in knjigo skupine Irvin Kapital. Za to serijo skupina Irvin, ki se je zgodila na začetku 90-ih let, za to serijo skupina Irvin mogoče še najbolj direktno nekako, ki se je zgodila v letu 91 v trenutku te tranzicije, ko so odstranjevali table recimo iz stavbe komunističnega zveze komunistov, skratka to tablo takoj prenesejo na sliko. To je mogoče tak najbolj direkten moment, ki ga boste videli v teh delih na razstavi v triptihu Kapital. V resnici pa vse tri skupine ta moment tranzicije predstavijo zelo kompleksno. Nikakor ne gre za nek aktualen družbeno-politični komentar, ampak za veliko, veliko več. In tukaj v tem veliko več je treba tudi razumeti to večplastnost besede kapital. Če samo menim recimo v plošči kapital skupine Laibach citira Paula Eluarja in ponavlja besedo oziroma sintagmo kapital de la douleur, se pravi kapital bolečine. In to se mi zdi za VSNSK v bistvu nekako zelo pomembno, da je ta kapital tudi ta akumulirana travma, ne? Pri NSK v naš čas lahko govorimo tudi o travmah, ta akumulirana bolečina, ne? Ki se mogoče v tem momentu še bolj zgosti in eksplodira v nekih novih vsebinah. NSK je sam NSK je kapital, NSK je banka. Vsi člani skupine investirajo svoje ideje v to banko in bolj, ko jemljajo iz nje, bolj se ta banka bogati in razrašča. To je prav zanimivo. No, sam naslov seveda, kako je napisan, kako je prva beseda kapital izpisana z vrtalkami in druga pač drugač, razpoznamo, da gre za v prvem primeru za knjigo Karla Marksa Kapital in v drugem primeru za kapitalizem. S tem sem hotla tudi razbiti stereotip, da je NSK bil izrazit kritik
socializma, jaz mislim, da to sploh, mislim, niti ni bil kritik, ampak seveda je bil to nek referenčni, kontekstualni okvir, nekakor pa ni šlo samo za to, NSK je od samega začetka kritiziral, če govorimo že o kritiki, tudi sam kapitalizem, ki je že v 80-ih letih zelo močno vstopal v ex-Jugoslavijo in na vrhu scheme Tomaža Mastnaka boste videli, da se nova knjiga, nov prevod Marksovega kapitala v začetku 80-ih let ni uresničil, je bil nekako ustavljen, zato ker so takrat teoretiki levičari, seveda je šlo vedno v Jugoslaviji za kritiko z leve, hoteli uporabiti Marksov kapital kot orodje kritike aktualne ekonomske krize takrat. Ne? In potem so se stvari začele z mednarodnim monetarnim fondom in tako naprej in nazaj. In skratka, oba s Tomažem Mastnakom se strinjava, da tisto, kar se je zgodilo 91 z osamosvojitvijo Slovenije, je v bistvu tudi moment nesvobode države naše kot tudi drugih, kajti takrat ta globalni kapital totalno zame stvari v svoje roke in priče smo res novi, nečemu novemu, totalnemu, ne, ki ne zajema samo en del sveta, samo eno regijo, ampak je bolj usoden in gre seveda dlje. Da počasi zaključim, za NSK nasploh je značilna ambivalentnost, za nobeno stvar ne moremo reči to ali pa ono, ampak je vedno oboje sopostavljeno, tako so sopostavljeni skupaj na videz kontradiktorni stili in motivi iz različnih umetniških tradicij in geografij, še zlasti relevantnih za naš prostor. Nekako so sopostavljeni tudi takrat aktualni umetniški stili, recimo lahko rečemo, da NSK združuje konceptualizem s postmodernizmom in seveda z tem univerzalizmom, o katerem sem prej govorila kot podstatjo te ideologije. No, na koncu moram poudariti, da je NSK od kapitala do kapitala izrazito muzejska razstava, v vsem smislu, ves aparat, seveda, ki je stal za njo, v smislu zbiranja, urejanja, materijala, restauriranja, predstavljanja in tudi samega dejstva, da je to mogoče še na začetek nekega nadaljnega muzejskega dela, o tem govori. Lastništva del na razstavi so v glavnem zasebna, dela so v glavnem vlasti tudi umetnikov. Zelo žal mi je, da vam moram reči, da je zelo izredno minimalno stvari v zbirki Moderne galerije. Moram poudariti to, da je na razstavi sodeluje cela vrsta fotografov, videastov, ki so dokumentirali v tistem času njihova dela. Na razstavi je tudi poseben video Marine Krženič in Aline Schmidt, kjer edino lahko slišite umetnike, predstavnike NSK, kako govorijo, pač kot neke vrste izjave dajo. No, jaz bi se seveda preden predam besedo Ani, ki vam bo nakratko predstavila, kako smo zbirali material, se rada zahvalila vsem, ki so pri njej sodelovali. Najprej pa moram reči, da je razstava del petletnega programa Rabe umetnosti dediščina let 1848-1989, ki ga vodi Konfederacija muzejev internacionala. Projekt je seveda podprlo Ministrstvo za kulturo. Potem smo dobili sredstva tudi iz iz ameriške fundacije za For Art Initiatives. Samo publikacijo podpira tudi kontakt zbirka Erste Group in fundacija Erste. Vse to je zneslo dve tretjini sredstev iz tujine, brez tega seveda samo z domačimi sredstvi ta zahteven projekt ne bi bilo moč realizirati. Zahvaljujem se seveda v prvi vrsti
vsem članom NSH za izredno, res mislim, prav moram reči, da sem sama zelo profitirala skozi to sodelovanje, da sem se ogromno naučila in da je bilo izvrstno. Potem se zahvaljujem se vsem lastnikom, ki so nam posodili dela, tudi posameznim institucijam, ki so nam kakorkoli pomagali pri pripravi razstave. No, seveda, v prvi vrsti med sodelavci moramo omeniti Ano, ki sem jo že na začetku in ki je res z mano skupaj to naredila. Potem koordinatorju projekta razstave se zahvaljuje Marku Rusjanu, razstavo, tekstualni del razstave in tiskovina je oblikoval novi kolektivizem. Pri sami postavitvi razstave pa mi je pomagal še zlasti pri oblikovanju pohištva za razstavo Office Bjelko-Perović arhitekti. Zahvaljujem se restauratorkam Nadi Mađarac, Tini Buh, Nini Dorič Majdič, Lizi Lampič, Aniti Virak. Potem seveda Tomažu Masnaku, ki je zasnoval schemo. Zahvaljujem se Aleksiju Monroju, ki je bi bil res veliko pomoč kot strokovni sodelavec. Aleksija razume slovensko, tako da ne rabim prevajati, ko je raziskoval NSK leta in leta, se je ob tem naučil tudi slovenščino. Thank you, Aleksij. Razstavni program obsežen je pripravila Dela Železnik, odnose z javnostjo ima čes Andreja Brus. Digitalni arhiv, ki je tudi zelo pomemben del razstave, je pripravila Ida Hišelfelder. Tehnični koordinator je Tomaž Mastnak, pri organizaciji je bila izredno pomoč Anja Radović. Fotografa Dejan Habicht in Matija Pavlovec sta sproti dokumentirala razstavo. Zahvaljuje se tudi tehnični ekipi Moderne galerije Borisu Fistru, Janezu Kramžarju in Arminu Salihoviću. Vodnik razstave, ki je vam že na razpolago in moram reči, da sem zelo ponosna na ta vodnik, za razliko, da bi dali opise del na stene, ki so tukaj obsežni, smo se odločili, da naredimo posebno knjižico, kjer res najdete zelo dobro opisana vsa ključna dela NSK-ja, ki so na razstavi oziroma vsa dela, ki so na razstavi. Urednici vodnika, ki se jima zahvaljujem, sta Nina Jeklič in Tamara Soban. Kot rečeno, bo enkrat junija išla res zelo obsežna knjiga z istim naslovom, ki jo sourednikujem z Edo Čufer in Antonijem Gardnerjem, in katere so založništvo in distributerstvo je prevzela ugledna založba MIT Press. Pripravljamo tudi mednarodno konferenco, kot rečeno, ki bo junija, tako da lahko omenim samo to, da že v tem trenutku smo zmenjeni za datume okvirne, saj prenosov razstave v Eindhoven, v nekem malček predrugačeni obliki, verjetno v Van Abbe muzeju v Eindhoven, in ki bo marca, kot načrtujemo trenutno, in septembra drugo leto v Muzej sodobne umetnosti v garažu v Moskvi. Ana, zdaj bi pa prosila, da me ti še dopolniš. Lep pozdrav. Torej, raziskovalo in pregledovalo se je kar lepo število materijalov iz zasebnih in javnih arhivov. Ta materijal smo evidentirali, sistematizirali, uredili, zbrali na enem mestu, tako da se je ustvaril obsežen in pregleden arhiv, na katerem verjamem, da se bo še delalo naprej. Kot podatek naj povem, da se je digitaliziralo preko 500 fotografij do 100 videozapisov na VHS in U-matic nosilcih. Digitalizirali smo tudi lepo število dokumentov, zapiskov, razmišljanj ter ostalega efemernega materijala. Ob tej priliki se lepo zahvaljujem vsem članom NSK za sodelovanje, vsem posameznikom in ustanovam za njihovo prijazno pomoč in
enkratno in konstruktivno izkušnjo. Hvala lepa. Ok, pol pa gremo, smo se zmedili od leve proti desni, tako da zdaj si ti, Andreja, prva na levi in si, bomo prosili vsakega člana za nek kratek komentar o delu takrat, skratka. Začeli bomo najmanjša razreda skupina. Nič hudega. Delovali smo zelo kratko obdobje, bili smo še študenti, bili smo na tribuni, hoteli smo pač to vizualizirati v tej dimenzijo. Seveda, čas ni bil najbolj ugoden, ni bilo dosti privatnih investitorjev, tako da naša čas, kot sem bil velična, in so se beležili na bolj dveh dimenzijah. Mi smo mogli nadaljevati z delom, ker pač arhitektura zahteva eno daljše časovno obdobje, mi pa v bistvu bili še na začetku poti in še spremljali. Tako da bom predala kar zahtevo bolj izkušenih. Hvala lepa. Jaz bi se zelo lepo zabavil najprej z zemljiškim ljubimcem, ali bi zdaj zares odlično razstavo, koliko je ta razstava za vas, koliko zanimivo boste prisotni vi. Upam, da boste najdu več, kot še pomnite tovariši, ker je vedno, ko se dela z politikom razstave, neka interferenca. Pa se sliši? Mar samo njegov, ja. No, zato, ker ko je razstava, ker ti sam tema razstave, je se vedno bojiš, da bo del tega, ampak jaz mislim, da je narejen na način, kot sem jaz bral, da daje nova branja in nove interpretacije, kajti razstava NSK, NSK jo tudi NSK konstruira. To ni samo nekaj, kar je zapisano, zbrano, ne? To je tudi neka konstrukcija za nazaj, vsaka taka zadeva je takšna. In povedal samo še to, da se nešče nam preizkupi. Zdaj je ena omenna, je pomoč najbolj v prvem planu, ampak jaz sem bil super izdrago, ker je velika muzeja čutila tudi soustanovitev gledališča vse te cipe nazice in skupaj z Romom tudi novega kolektivizma. Glede na to, da sem član to kripto obisko tri, si upam, ki je več povedal to glede skaj. Vse skupine so deci vse čas avtonomne. NSK, ki se zdaj, kaj je bila ni, zares proizvajajo skupnih artefaktov. Skupni artefakti so bili redki. To bo tudi ta razstava pokazala. Opozoril bi še na en moment, da se je NSK pravzaprav ustanovil zato, da bi s svojim gibanjem, z komunikacijo, s tem, da smo bili šola, ali pa bi rekel nekateri predavatelji drugom, da smo mi v principu nadomestili inštitucije, ki v tistem času ni bilo, ali pa so bile po našem neljuborne in slabo delujoče v 80-ih letih. To je zelo pomembna zadeva. Potem pa še ena stvar. Mi smo takrat dejansko nastali v obdobju veliko potitovi smrti, se pravi v zadnjem krogu Jugoslavije. In je ta moment, ki smo se ga naučili, da smo vsi državljani enaki. Ta militarizem je bil vključen za nas. Mi smo dejansko tukaj izdekli omena, da smo se mi pojavili v lokalnem smislu pri gospodarji. Če bo tako deset odmeni čisto šeški, potem imaš pri tudi izsudne. Ampak to je druga zgodba. Skratka, mi smo se pojavili v momentu, ko smo mi zares vzeli ta militarizem in smo radikalno vzeli demokracijo. In dejansko smo mi, preko to idejo, da je radikalna demokracija ali samo upravljena prenese naprej. In ga še mi, vse večje delo je skaja, še direktno prakticiramo. Skratka, ta moment egalitarizma, enakosti, je bil ključna razlika do tega, da smo, kako se je umetnik lahko spostavil v Angliji. S tem sem se pogovarjal enega s Charles Nešnjem. On je rekel, ko sem se jaz pojavil na nekih sceni, jaz natančno obnašal tako, kot mi priliči v klasnem angliškem sistemu. Zdaj pa mogoče še to, da trajamo 30 let, jaz je jemljeno veliko sve v tem smislu, da se nismo, med tem seveda imamo različne pozicije, ideje, ampak mi se nismo
tega, da še vedno govorimo, sedimo za isto mizo. To se mi zdi super, zato bi se vsem mojim kolegom, ki smo skupaj sodelovali, dragi, ki ga poznam, ko smo ustanavljali srečno novo medijščine v Vrhni, ki je bila, da akademiji AGRFT predstavlja za Čufer. Dejano, Romano, ko smo bili prijatelji iz srednje šole, iz četrte, ki ste bili do prvega meseca četrte, ne? In še nekaj drugih, res se vam zahvaljujem, da smo preživeli ta čas skupaj in to na tim. O novem kolektivizmu, ki smo se imali zgodili tudi vloge, pa sem to povedal, da je novi kolektivizem pravzaprav ob tem, da je služil v bliku potrebam in interesom, ne skrajne delovne dane inštitucije, praktično bilo tudi neke vrste lepilo komunikacijsko, ki smo prihajali iz različnih skupin in da smo se velikrat v našem materiju srečevali in planirali določene skupne projekte in vse, zanimivo je to, da vse skupine delujejo še danes. Hvala. To potem Miran rekel, je nastopil bolj iz stališča dolga kolektivizma, jaz sem tukaj iz stališča Irvina. Zdaj, jasno, zahvali, ki so že to, da se zahvaljujem, ampak da bomo ponavljali. No, vem, konec 80-ih let sem bil v Berlinu in sem se takrat družil z asistentko umetnika Gerharda Merca, Blaža Koperica. In ona je takrat pride, zvečer smo bili na večerji skupaj, in reče, veš, no, se pa Gerhard Merc rekel nekaj, ko sem pa čisto novo si definiral zgodovino umetnosti. Reče, on je rekel, zgodovina umetnosti je zgodovina pretrevanja med umetniki. In dejansko, jaz to doživljam in eneska in tudi sedaj, ko smo bolj vpet v mednarodno umetniško sceno, vidim, da vsi umetniki, ki so na tej sceni, so nad seboj bolj ali manj tudi prijatelji in med sabo delajo drug drugo prijateljska gesta. Tako kot mislim, da je to v NSK-ju tudi v času bilo. Zdaj, Irvin je začel svojo pot z razstavo Vektor The USA, kjer smo prenesli neko razstavo, ki je v takratnem času bila v Švici. Mene je takrat moja profesorca Mirka Krašec rekla, to je bila zelo dobra razstava, moraš se jo tudi pogledati. Kratka, in jaz sem šel tja, sem videl to razstavo, nekako smo prišli do kataloga in smo takrat nekako začeli razmišljati med sabo, da zgodovina slovenske umetnosti je zgodovina eklekticizma. To pomeni, da ti vidiš vpliv italijanske umetnosti na slovensko umetnost, francoske, nemške, mi Slovenci pa nikoli nismo vplivali na njih, da bi bilo to nekako prisotno. Zaradi tega smo rekli, dajmo ta negativ podvojiti in iz dveh minusov naredil plus. In to je ta razstava, ki smo mi tem preslikali nekako prek medijev, svojo vlastno interpretacijo in se je potem že čas vzpostavili, da je bil to po besedah Gustus in Estet Modern in prvi Krijan Egnatov. Mi za to pojem to besedo tudi vedeli, nismo tudi obstajali takrat v umetniškem svetu, no, ampak nekako se ta razstava začenja z dokumentacijo o tej naši prvi razstavi in največjo delo, ki ga boste pa videli, pa izhaja iz tega, da smo verjeli, da nekako smo imeli mi razdeljene vloge v NSK, vsaj na začetku, in Lajbah je predstavljal ideologijo, teater je predstavljal religijo, mi kot umetniki smo pa verjeli, da je umetnik vedno kronič svojega časa, da vedno, če ti želiš, videti nek čas, ga vidiš skozi umetnost, skozi umetniške objekte. In na tej razstavi je največja instalacija ravno nekako se reflektira na to, da najprej smo začeli z interpretacijo Laibach plakatov in naših zgodb noter, potem je tudi reprodukcija slike, ki se imenuje Vstajenega gledišča sestra Scipio Nasica. Ampak ta največja pač instalacija pa bi tudi o tem, da smo se zavedali, da smo majhni narodi, vedno zakompleksani narodi, da vse, kar mi delamo, mora biti dosti boljšo narejeno, kot imajo eni veliki narodi in zaradi tega je vsaka gesta pomembna in če ima slika okvir, mora biti okvir del slike. In če je slika postavljena na steni v kompozicijo, mora biti tudi kompozicija ena sama slika. No. Pozdrav tudi z moje strani.
Ja, jaz bom imel tri kratke momente, gremo po res kratki. Tretji so zahvale. Ok, prvi moment. Jaz bi strokovno javnost, medijsko javnost opozoril na dve dejstvi. Da je prvo dejstvo to, da je od leta 1984 do leta 1991-92 gibanje Neue Slowenische Kunst, potem od leta 1991 do današnjega dne gibanje NSK države. Se pravi, da sta to dva različna korpusa. Ta razstava obravnava muzealično prvi korpus, to pomeni obdobje Neue Slowenische Kunsta. To je prvo dejstvo, ki bi ga rad posebej poudaril. Potem drugi moment, jaz sam sem pravzaprav živel dve življenji, eno smrt sem že odživel. Prvo je povezano z retrogardizmom, retroavantgardo, retroprincipom. 1995 sem umrl in vzpostavil drugo umetnost, stilno formacijo postgravitacijsko umetnost. To je druga kratka situacija, zdaj so pa zahvale. Glejte, pravzaprav nekdo zelo moder je rekel, plamen zgori, prah ostane. Skratka, zdaj sem v točki zahvala. In pravzaprav razumevanje časa je dejansko podarjeno fascinantnem poklicu, enem najimpresivnejših poklicov na tem planetu. To je umetnostni zgodovini. Jaz sam sem študiral zgodovino, ampak kako je to fascinantni poklic, umetnostna zgodovina. Gledam, mogoče je to zelo zdaj komično zvim, ko sem slišal. Jaz sem vlastno netalentiran za komično. Ampak, potem se vedno ljudje v dvorani smejo. Jaz sem svojimi očmi gledal nekaj tako impresivnih trenutkov, tako, ko bi rekel skor, zavidanja vrednih trenutkov, da sem absolutno, kako bi rekel, sam sebe, da sem zadovoljen, da sem sam sebe prepričal, da ne bom nobenih pizdavi delal. Skratka, ta dva momenta pa sta, ko me je v enem trenutku Ana iz Rit poklicala in rekla, da je v Amsterdamu našla računalniško animacijo iz 1989. leta, ki sem jo naredil, za katero sem bil prepričan, da nikoli več v življenju ne bom videl, pa poklonil smo ji samim Lapanjetom in Matejem Mihirčičem 3 mesece svojega življenja. Skratka, poleg tega zahvala še, ker se je najdla tudi VHS kaseta animacije Dan mladosti, da boste sploh lahko kadarkoli razumeli genezo, kako je prišel do plakatne afere številka 2. Kaj sem? Jaz bi se tudi kot Mira Mohar zahvalil svojim kolegom, da smo pravzaprav živeli ta čas skupaj z desne proti levi. Ivan, kakšne dobre šale poznamo, kolegu knezu. Fascinantne. Sploh, tako rekel, ne morem verjeti, da smo sploh še živeli. Skratka, knez. Peter Mlakar.
absolutno čez vse. Roman Vranje, mali več večki pišal. Mila Mohor, srečno novo gledališče, lep kratico, SNG, vrtliča? SNG, vrtlika. Ej, Andreja, hvala. Zdaj pa še zadnje se hvala, Zdenka, hvala. Dobro dan. Ja, jaz se približujem z njim zahvala mojim danima spinat tako lepimi besedami. Bom pa začel s tem, kar je draga nekakje mene na govoru prele s tem absolutno. Začnimo s tem, da dolgo sem ja. Gor mi sem skupno dno tvorka. To, kar smo dali malco, ne. T-shirt ob tej razstavi, to je slogan iz mojega dirka, od tega še prej praktično filozofijo. Zgodina mojega sodelovanja z NSK mi je dala, da ima seveda svojo predzgodovino, o kateri jaz delam v tem mestu ne bi govoril. Ampak lahko bi samo to omenil, da začel moje sodelovanje z Darkom, se je začel že, ko sem jaz urednik punk problemov. Takrat sem jaz dolgo roke tiste grozljive sadistične grafike, ki mi posledili prvne na začetku njihove razstavne prostora in seveda sem bil zelo domišen, zdaj je to bolj absolutno. No in prosto se potem spoznal in eno 95 sva že delala, že prav delala, ki se prevala, ko je govorno, je on je povzel vizualno vremo, ki je moje prve eksalne malce odbele, ki je šla pa šufrelija zdaja, lepe kartažanke in je njen sesijalno to ilustriral. No in potem je pa Dejan povabil skupino Lajbah 1987. Moj prvi nastop za Lajbah je bil v bistvu v Zagrebu in sicer uradni nastop. In sicer je v Zagrebu potekal ene sorte tako dnevni simpozij v Lajbah, ko je mene skajal, da se točno ne spomnim prvo naslovljeno. Vem, da so se med sabo kralj umetnosti, teoretiki, zgodovinarji, filozofi, tako iz Hrvaške, iz Srbije, Bosne in tudi Svojine. Svojine je bil Jürger Harden, zelo okoljen nemški veliko teoretik, kriminalist. Potem je bil Aleksander Flacher, ko se ukvarja z umetnostjo, to vsi poznajo. In tam sem jaz imel, kako je prvi nastop, isto uradni, z Lajbahom je bil o totalitarizmu seksualnega ožitja. No in zdaj lahko grem pa zdaj direktno k mojemu delu. Leta 88 smo imeli zelo pomemben sestanek NSK, ki smo mogli določene stvari ponovno premisliti, pogovoriti. Vsak je mogel povedati, kaj je v planu, kaj je razmišljal, kaj je delal, kaj je tako se predstavljal vse skupaj in tako. In seveda, to je bil moj prvi, da bi rekel, se bo takrat tako bi prvič direkt vzorni uradno počanje in skajal na Ostalajvaka, tako bi rekel, takrat celovitem sestanku vseh članov. In jaz sem sicer že fakt, da se že prej poznali, če kaj jaz delam pa to, ampak tako javno eksplicitno pa jaz še nisem takrat povedal, kaj bi bilo zelo odegle čiste, s čem se odegle čiste praktična filozofija, tako bi rekel, uporabno formalno sem hotel povedati, kaj je njegov predmet, s čem se ukvarja, kaj je pomišljuje, analizira dela. Ne? In sem tako lepil. In se tukaj se spet navežim malaga. Tako da bo razumljivo, namreč, ker veliko ljudi ne ve v bistvu, kaj jaz delam. Sem rekel tako, če se lahko ukvarja s totalitarizmom v politiki, v družbi, pri ideologiji in v zgodovini, se s čem lahko filozofija ukvarja glede totalitarizma? Ja, z absolutnim spomom, z absolutnim duhom, samo s tem. In vsi pa debel gledajo in spremljajo. Tako da govorjenje o Bogu ni nekaj, pač govorjenje nekega, kako bi rekel, kot smo
svetilnega fanatičnega katolika, ampak to je centralno vprašanje filozofije. Absolutno. Neskončno nedoločeno. In s tem se ta del ukvarja vsega začetka. Zdaj pa, da bom jaz narezil tako le erotiko. Kaj je bistvo erotike? Bistvo erotike je še, še, več, več. Presežno, presežno. To je tisti zasadovski princip, ko ti sama biologija vide za dost. In moraš še čez. Moraš še čez tam, kjer ni muh. Tja, neke sorte, se pravi, v sfero infana, sfero absoluta, neskončnega, nedoločenega, v sfero tega, iz česa nič in bit sploh izhaja ta. Tja je treba je. In to je recimo predstavno, zato je tisto neskončno trpljenje, to, kar se ta biologija vidira, biologija vidira, se ničijo, se negirajo, sam tisto bolj blažen užitek v tistem čez. Zdaj, med drugim sem tudi jaz večer to zapisal in rekel, da konsistenca tega sveta ni konsistentna v razredu tega sveta. Se pravi, da je konsistentna v razredu, ki ni šle element tega sveta. To je ta presežen moment. Namreč vse, kar je podvrženo nekih pač rani, recimo rane analizi predmetnosti in tako naprej, vse se prerazlo najde v nek globoki, globoki paradoksu, v nek globoki, globoki kontradikciji. In ta kontradikcija je rešljiva samo tam, kar je zunaj tega paradoksa, zunaj biti in niča, v tem nedoločenem, neskončnem. In to je spet tisti Bog, to je spet tisti absolut, kjer to je tisti razred, ki zaobseže tudi razred vseh protislovi. V njemu ni protislovi, zato ker on to zaobseže, zaobseže tudi nič. In tukaj, če se spet navedem na eno primerjavo, ki sem jo povedal, da gre v cerkvi na gumu, ki so jo ponovno mogli blagosloviti, da je ne bila sakralizirana, sem tam rekel, da sem rekel tole, s tem duhom je tako in s tem Bogom je tako, se pravi, to, kar implicira vse te kontradice, protislovje, vse skratka, vse te razlike in je v vseh teh razlikah noter, je tako, kot se doktor Münchhausen, ta čudoviti nemški plenič, je obešen na vrhu, ki ni pripeta na nič in se iz tem s to vrjo, ki ni pripeta na nič, potegne v izvore, recimo. Skratka, ta presežna identifikacija je ravno v tem, da je na delu tega temna sila, ki nimamo imena, jaz jo imenujem neskončno, nedoločeno, iz te sile vse izhaja vsa predmetnost, to so tako imenovani, bi rekel, to so določitve uma in iz teh določitev uma je vse, bi rekel, realno, konkretno, praktično, empirično. In zato tudi, bi rekel, je, če se vrnem, recimo, če se vzam na eno vprašanje iz etike, ta znameniti Kantov imperativ, pravi reformalni in tako naprej, da je neobčutljiv za človeško trpljenje, ne, ravno iz tega formalnega, abstraktnega, ničnega, presežnega momenta je lahko izbiramo vso negacijo totalnega svetnega zla in smo prijatelji ali pa nas ima rad Bog ali nas smrečni. Koga čakamo, da nas je predsednji 12 let, kjer je ostalo v njemu? Pa še to, da se zapadlo v glavi še meni, kde je zelo še ništa se pri svoje tega tema, ki ima draga, da se nekaj gleda. Hvala. No, zdaj gremo pa k vprašanjem. Bili smo bolj izčrpni, ampak gre za velik projekt, tako da če so kakšna vprašanja, prosim, da dan z njimi. Seveda gremo lahko tudi na ogled razstavo, če ni vprašanje, ne?
Jaz sem imel vprašanje. Mislim, zelo odgovorno vprašanje. In to je namenjeno Petru. Namreč, s Petrom smo imeli v enem trenutku in zelo resen spor. Namreč, zdaj bom to pred javnostjo naredil, ker bi to rad dokončno razčistil s Petrom. Peter, ti si v enem trenutku na enem sestanku izgovoril, da si videl hudiča. In to na Trnovem. Na Trnovem. Ja, ne si rekel v Škofji Loki. Ne, na Trnovem si rekel. Poslušaj, rekel si, da si videl hudiča na Trnovem. In seveda, kako bi rekel, jaz na vse pristanem. In vdje sem te vprašal, kako zgleda. Zdaj pa povej, a je to res, da si ga videl? In če si ga videl, kako zgleda? Jaz se zapomnim, ampak jaz se zapomnim, da sem videl v Škofji Loki svoje šoli. Kako pa zgleda? Ja, mislim čista groza, mislim, to je ni posebno. To je nedobljivo zlo. Dobeno je te, ako bomo še nisem stvarno zvorani. Hvala, Petra. Zanima me, kako gledajo posameznice skupine v svoje današnje delovanje v prekarjanju s izkoriščenim, ki bomo delali v tem smislu. Kako gledate današnje delovanje v primerjavi s takrat? Če želimo me razrečenje, ne? Pa je tako odgovorim. Seveda. Ja, prvič je, v bistvu se je, že novi sovječni kunst je razvodiral, od 90. leta, novi sovječni kunst, ne, postane država, se pravi, država v času. Vse dobro razumem, da je nekako, zanimame razvijenje današnjih in nekakaj nekajalnih stvari so se razvijali, nekaj še vedno zgodujete v različnih učine, a obstajajo če kakrat zvrstova in stopišče, nekako popolno koncentracijo, na kjer smo se. Zdaj, to zelo spravotišem, bom tudi uvažil na vprašanje, ki ga res, kot bomo nekaj slišal. Skratka, v izdelju, kot sem rekel, v lastnem času, vse zanimljajo, da vse skupine delujejo. V 8 letih je bila nekaj ideja, da je enska določen socializmov, da je to v bistvu naša tema, Mi smo se ukvarjali z ideologijo umetnostnih sistemov, sodobne umetnosti, a Vidališče se ukvarjalo z malce drugačnimi aspekti, Lajbah se ukvarjal, je dekonstruiral tudi tudi gitarne rituale in tako naprej. In dejansko je to. Mi smo zdaj stari čez 5-6 let, prihajajo novi ljudje, mi svojo zgodbo, bom rekel, zaključujemo na način, kot je lahko in mogoče odpiramo nekaj nove stvari. Mislim, da je predvsem pomembno to, ne, da mi nismo bili v bistvu dekonstruktori sistema, ampak smo konstruirali sistem. In to se mi zdi točno. Skratka, akt gradnje je bolj pomemben od gradnje od brigu direktne intervencije ali uničenja. Vsaj, recimo, če govorim z pozicije Irvina, ne, in praktično vidimo v bistvu še zelo, bi rekel, pomembno perspektivo, skratka projekte imamo za naprej, ne, tudi dejansko lahko vsak od člava NSK in skupina govori za sebe, ampak vidim še vedno velik vitalni potencial. Obstaja pa še en določen problem. In ta problem je, da toliko skupin in tako število ljudi povzroči energetsko zelo močen efekt v prostoru. In kako bodo na nas reagirale nove generacije in tako naprej, bomo pač videli. Upam, da
da bo ta razstava dejansko lahko ta material, kaj je tisto, kar se kredeljivo s prihodnosti. Hvala. A še kako? Gremo na razstavo. Gremo na razstavo, ok. Thank you.